trpi, mani na skurac, zaradi me in trpi. Hardcore, to smo mi. Pred pojavom punka in novega vala v bistvu v Jugoslaviji ni bilo neke rockovske scene, take, ki je bila kompaktna, ki je imela v celotno infrastrukturo. Ne. In s pojavom punka so v bistvu pojavila ta prava rockovska scena. In so jo zagrabili tudi mainstream mediji in založbe in vsi. In so praktično cela ta scena je šla na eno raven, ki je morda tudi ni niti pričakovala. Ne. V Sloveniji morda specifično tudi to, zato ker je ta scena nekako šla tudi znotraj civilne družbe. Takrat nisi mogel koliko politično se angažirati, skozi punk in hardcore si se lahko politično angažiral. Ne nazadnje je prispeval k demokratizaciji na koncu 80-ih let. Iz punk gibanja izhaja tudi veliko druge ustvarjalnosti, da ne govorimo o poeziji pa o umetnosti. Pred padcem v 80-ih letih recimo se je vedelo točno, kaj je treba sesuti, kaj bo to prišlo nek nov sistem. Ne. Mi smo pa zdaj prišli v nek sistem, ki nobeden ni vedel, kaj točno je, kaj bo in kaj se bo dogajalo. Po sami osamosvojitvi je scena precej upadla. 93 se je skvotala Metelkova, se pravi v mestnem obdobju razen redkih ljudi, ki so se udejstvovali na kakšnem področju, je to pomenilo glavno popivanje, potem pa tudi organizacijo koncertov, pa nek vsaj simbolični upor od večine proti nekim družbenim normam. Potem smo tako poslušali narediti neko svojo sceno in začela se je s fanzinom, ki je bilo najbolj enostavno. Spravi nek svoj medij, preko katerega izražati svoje poglede na glasbo in tudi na okolico. Tam sredina, dajmo reči 87 smo prvič slišali grindcore. Tipo Extremist Terror, Doom, Fear of God, Togatokles. Fucking, you're all cause of fucking wars. Religion is fair. Fucking need no fucking religion. This is called religion is fair. Me je tako avtomatično zlezlo pod kožo in posledično prišlo tudi do punka. Zdaj krust oziroma crustcore ali pa noise in vse to podobne podzvrsti so pač sem ena podveja nekega hardcora, punka. Takrat je potem nastalo še par bendov v Šusu. Mislim, da v bistvu leta 36 smo nastali meni še do 2 letih je nastalo 10 bendov. Nobena država vas ne varovala, niti Avstro-Ogrska, niti Jugoslavija, niti Slovenija. Jebeš Slovenijo, jebeš državo. Maribor je se en čas bolj baziralo na metal scene,
Obenem smo začeli tudi v Unterhunde hoditi, spoznali, da še tam tudi ena scena. Je pa na nekem momentu ta death-metalska scena začela zamirati. Pa smo ravno na Kras prišli zmes, na Kras spoznali in je tu Kras za mene miksinga, metala in punka. In so začeli tu spet eni bendi, pa tudi ljudje, oziroma sama scena. Recimo v Ormožu je en bend nastal, Vase Dihte. Špilamo grozno hitro muziko, ki je nišče nima rad, razen nas. Na začetku se je scena v bistvu preselila, ljubljanska, v glavnem, ne, na Metelkovo iz prostorov, kjer smo se prej zadrževali. Ne. Neki folk je začel tukaj živeti, potem se je začel delati koncerte, začela se je oblikovati neka skoraj družinska kultura, kako bi rekel. Zaradi česa smo mi v bistvu to začeli delati, da se je tale hardcore pa to tudi tale notar zaredil. Zaradi tega smo bili tu kleni, da smo ene parkrat prišli na debato, pizda materna, zakaj pa mogli mi zmeraj hoditi nekam na koncerte, da je pošel 2 pisma, 2, pa povabiš band, ki ti je res dober, če prideš pilat, ne. Jaz sem prebral en pun kuracenih teh fanzinov, malo sem ljudi napalil, če se to reče. Sem rekel, dajmo probati. Ja, da sem za punk sceno vedel, da tu že od zmeraj, ki je bilo itak po Bistrici videti punkerje, ki so hodili na koncerte in še 2 dni ostali tukaj na Pulju, je bilo tu kot nek fenomen, tu pač ni bilo... Je bilo nekaj, kar folk v bistvu ni malo, tudi vem, da moji starši, pa tudi jaz sam, tukaj smo karate trenirali od zgoraj, sem pač rekel, nikdar ne bom bil tak, nikdar ne bom prišel sem. Ampak scena se kolikor hitro obrna čez par let. Tiskrat, ko sem se obiskoval koncerte, kar se tiče punka, večinoma Ličko imel čez. Imel sem par prijateljev, ko so igrali po bendih, pa sem jim pomagal, pol pa v bistvu padeš v to kolesje in pol te pa začne malo zanimati, malo rad pomagaš. Tako da, kakšen GPS, kakšen mobitel, dobil si 4 skopirane papirje, ne, po faksu, recimo načrt Dunaja, pa je tak rdeč X, ne, in je pisalo tukaj, zdaj se znajdi, kje je to. Srečo sem pa imel, da sem delal na čistilnem servisu, in smo čistili pisarni okoli in sem vsako zvečer klical bende, recimo domov pa semeno. Drugo je bilo pa vse preko pisem. Recimo oni so ti poslali, kdaj imajo fraj, ne? Ti si odpisal nazaj, ok, lahko igrate takrat in so ti odgovorili ja. In to je bilo februarja in turneja je bila septembra. Ne? In ti pol nisi čul več in oni so šli en mesec prej na turnejo in nisi vedel, ali bodo prši ali ne. In si čakal, ko bo dalo, moram zmeni njori dol na meji in s cariniki tam in so te gledali. Zdaj, kaj boš česal prešverca. V 90-ih letih je bilo še vse vedno tako v takem razsulu, bi rekel. So bili klubi, so obstajali, marsikaj je obstajalo, vse živo. Dosti je bilo nekih bendov, neke izmenjave so bile vedno, dosti smo potovali, valjda. Bendi so špilali, kasete se je izdajalo. Mi s Pizdomaterno smo bili vedno ful aktivni, kar se tiče političnih zadev, od te pač nasilja nad živalmi, do nasilja nad ženskami, do mej. Ne, ker to smo bili band pol iz Slovenije, pol iz Italije. Na vajah nismo bili samo na vajah, tam smo mi tudi razpravljali naše stvari. Takrat so bili že plani, kako bi se dobilo nek prostor tudi v Novi Gorici.
In vem, da takrat so bili vsi te bendi, ki so bili v Novi Gorici, zelo aktivni. Na prvi koncert na Kras sem šla v prvačino, na Extreme Smoke 57 in takrat sem imela, mislim, da 16 ali 17 let in je bilo ful, to noise, zakon, takrat sem se... In ko sem videla, da so ljudje iz te scene vsi tako odprti in prijazni in kot brat in sestre, takrat sem vedela, tam je moje mesto. Ta scena bila grajena tako, da si ustvarjal svoje medije, svoje place, svoje organizacije, svoje založbe in bende. Na prvem koncertu, ko sem tukaj bil, so zdaj od nastopnine smo dobili fanzin Offside, ki so ga naredili v bistvu vsi tri zinari, ki so bili iz Bistrice. In tiste bila zame nekaka biblija, ko se tiče vse scene. Pa se je v nekem momentu tako ta fanzinovska scena zelo razširila in je bilo tudi v nekem momentu, da smo se pogovarjali, da je ni 60 fanzinov. Je, kako leto bilo, oziroma Slovenija pa Hrvaška bo nekla skupaj. 17. brat se rodil v bistvu na ulici, v centru Gorice. Da je že prva številka bila posvečena pač določenim, so se že pojavile neke teme, ki so povezane z nekimi ideološkimi pozicijami, ki so zaznamovale vsaj večino kolektiva. To je bil na primer vegetarijanstvo, je bilo takrat prva taka lifestyle upor. Dejan je imel najbolj požegar, tole distribucijo, oziroma največjo, bom rekla, na tem področju tu pri nas. Jaz malo tudi se s tem ukvarjala zaradi ravno fanzinov, ker smo dosta menjavali preko pošte, pa se je zgodilo, da si skomenijo recimo fanzine za plošče, ne samo za druge fanzine. Pol smo še videokaseto izdali, Vitriol, 2 številke sem izdala. Prva je bila samo naša scena, telepunk, hardcore bende. Druga izdaja je bila pol mednarodna, oziroma te nove stvari tudi dobo iz tujine, vedo, kaj se vidi, nove bende, kaj se dogaja. Ne. Dobra stvar bila to, po eni strani, takrat. Recimo se Flatus festival, ko se v Ljutomeru delo, prvo leto, ko se prvič delo, so bili vsi šokirani, ker je prišlo 2000 ljudi in brez interneta. To je čas šlo preko fanzinov, preko flyerov, preko pošte, preko telefonov, pa še mobilcev niso veliko imeli takrat. Kaki mobičuk si imel, se mi zdi, v tistem času. Danes se mi zdi, že več nič, samo letijo informacije mimo tebe, tako ni več isto.
Potem pa se počasi stvari spremenijo, predvsem, ko se začne razvijati anarhopunk. In sicer nekako je to povezano glih s tem tudi obdobjem tranzicije, ko smo pravzaprav nekako vsi imeli že možnost, da smo počasi lahko tudi začeli potovati v tujino in nekako smo videli, kako so tam zorganizirani, kaj vse počnejo. In takrat smo v bistvu pol nekako na novo odkrili ta band Kres, kateri je pač promoviral anarhopunk, v tem smislu, da anarhizem ni bil samo neka politična ideologija, ampak je dejansko pomenil način življenja in je pozival k neki direktni akciji. Ta scena je izgledala tako dobra, močna, ful je imela nek potencial in kar je bilo najbolj zanimivo je bilo to, da smo v bistvu različne skupine iz različnih krajev to hodile, ali na festivale v Švico ali pa v Nemčijo. Potem nekako smo se pa pogovarjali doma, smo pa v bistvu ugotovili, da imamo vsi isto željo in to je bil nek tak temelj pravzaprav, kjer se je začela ta neka druga nova oblika scene. En tak trend je bil v punku, da je ta Krast toliko zašibal, ogromno bendov je to igralo, bilo je nekaj novega za reči, spet. Tam iz konca 80-ih se je to preselilo, ta srednja 90-ta in je ful šibalo, glihe so padali za vso to politiko, kar se je dogajalo. Res je bil en tak boom, Ni bil punk več samo nek simbolen upor, ampak dejansko začne prevladovati ta neka politična ideologija v ozadju in takrat punk tudi pol preide v neko konkretno, direktno politično akcijo. Vsak človek ima pravico do svoje svobode, ne glede na narodnost in razred. Antifašistična akcija danes, jutri in vedno! Mi smo pa hoteli, da bi ta punk, da bi bil to naš smisel življenja, da bi naredili neko spremembo naredili, da bi lahko drugače živeli, kot pa recimo naši starši ali pa starejše generacije. Vsi smo bili nekje starosti, recimo zadnja generacija, pionirška, od tam nekje. In Jugoslavija, bivša, nam ni pomenila v bistvu nič. Ta nov sistem, ki je pa prišel v 90-ih, pa je bil v bistvu še prenov, da bi sploh na nas lahko pustil kakšen pečat. Že ime, skvot, zasedba. Že to ti da vedeti, da se res ne strinjaš s tistim, kar ti vse drugi vsiljujejo noter, da hočeš delovati sam neodvisno. Slovenija ima zelo veliko tradicijo mladinskih centrov. Ravno v tem času, potem, ko se je že tukaj oblikoval punk, recimo nekako je avtomatsko so se tam začeli tudi odvijati razni koncerti. Najdu si jih na Štajerskem, na Primorskem, kjerkoli, recimo v Ljubljani pa tega ni bilo. In dejansko zaradi tega pomankanja takih prostorov je v bistvu prišlo do tega, da je bilo po eni strani treba zaskvotirati in v bistvu si pridobiti nek prostor, kjer bi pravzaprav potem lahko začel početi, kar si želel početi. Ko smo prišli prvič gor, je bilo po moje 97. Vsakmu itak ta prvi ni bilo jasen, kam je prišel v to zabiti. A tle not bomo igrali, tle not boste igrali. Vse bo dobro, boš videl. Pa res dobro, skozi. Sploh ni bil problem zjutraj iti pa naložiti kombi, pa gor parpeljati, pa poj nazaj peljati, pa vse. To je bilo 3 leta. Je bilo kar skoraj vsak teden, se mi zdi. Je bilo ekipe 15, če ti nismo je bil kakšen drug, sploh ni bil problem. Drop Dead je bil najbolj koncert tle kurba. Nekega večera so se v bistvu fantje spontano odločili in so zaskvotirali cukrarno. Z namenom ustvarjanja nekega prostora, v katerem bi lahko se živelo, delalo, kar se pol tudi v bistvu neke 2 let, recimo, furali. Ja, čak, zdaj, cukrarna je bila 99, pa Vila Mara je bila, 99-2000.
2001. 2001, ja, ker usporedno je bil pa že Kurilniška, Molotov je bil 2000. AC Molotov je v bistvu skvot, torej avtonomni prostor alternativne kulturne in avtonomne politike, ki nudi prostor za aktivnosti različnim, zelo pestrim in širokim dejavnostim, torej različnih skupin. Zdaj se poskuša na nekem kolektivnem, pa solidarnem, pa strpnem življenju graditi, pač se gradi na teh pozitivnih odnosih, ne, med ljudmi, tako kot pač recimo tudi iz ideologije anarhizma recimo izhaja. In to se vse prepleta, ne? In ta punk scena in ta protiglobalistična scena z aktivisti, tako da se je iskal, kaj bi bil center tega gibanja. Ne? Ampak v bistvu Molotov se je pa nekako označil kot nek tak center vsega skupaj in takrat je res živel. Ne? My life, free, we don't care. We are your fucking looks of shit. Cause I'll never respect you and your fucking leader. I will forever hate you and be a rebel against the state. Against the state. I'm not your fucking slave. No, we prefer to fight it all. We will never be a slave. Fuck off, kurčeva država. Pravijo, da subkulture ratejo politične takrat, kadar zapustijo pač temo svojih klubov in prostorov in se pridružijo neki širši civilno-družbeni iniciativi. Ne. In recimo v tistem obdobju pač se je glih začelo to protiglobalistično gibanje, potem pač vse te države, katere so bile v tranziciji, so v bistvu se hotele preklopiti Evropski uniji in pa seveda biti zaščitene preko NATO in podobno. In to je začelo vrveti nekako na svetovni ravni. Ne? In v tistem trenutku v bistvu se je tudi punk v Sloveniji tej iniciativi pridružil. Ne? Torej Molotov je vsekakor bil en izmed teh, pa še v bistvu od Cukrarne naprej. Ne? To bil tak en vrnitev upanja, ne, da je scena politična. Ne. To je en tak mejhen del, ne, ampak je bil zelo vplivan in vidimo tudi danes, torej 15 let potem, da se je to razširilo tudi in skozi anarhistično gibanje danes in tako naprej. Ko se je v enem kraju začeli skvotirati, recimo v Ljubljani, so se opogumili tudi v drugih krajih. Ne. In te centri so pa ratali dosti pomembni, ker v bistvu so predstavljali ne samo prostor samo za punk sceno, ampak tudi širše. Ne. So tile naredili luknjo, obkroža poslopje bodočega kulturnega centra v Novi Gorici. Da, dovoljenja niso dali in to je na črno. Ne? Pa se pa lotila počasi zares, ne, malo smo začeli vohati prostore, Toksik ne, je bil tako kar dosti popularen. Smo na hitro nekaj naredili, en koncert in zdaj šibamo naprej. Bilo je potem še en par skvotov, Matilda skvot,
Lih smo začeli štimati, evo so nas klopili elektriko in pa so nas rešili še bajte dol. In tiskrat je dal nekdo idejo, gori v Idealu je zapuščena fabrika, prazna. In smo tako prišli v ten tisti Ideal in tako probam, luč če dela, bela elektrika, super, ne. Tam tista stvar delovala, ne vem, 2 leti in pol in smo imeli kar pogosto koncerte, ne. Marjast bi bilo pa ena zapuščena hiša, sredi gozda, brez elektrike, brez vode, tam smo imeli vse koncerte na agregat. V bistvu Marjast še vedno obstaja, ne, sam je dokaj zapuščeno, ne, puhne robide, pa dosti divih prašičev, ne, Marjastcev, ne, potem tako je tudi dobo ime. Ja, v Kranju čas ni bilo sploh nobenega prostora in hodili smo v Prešernov gaj, to je bilo edin, na pivo in to. In po, ko se je bazen odprl, je bil v bistvu to en plac, da smo lahko tam se družili in muziko igrali in tako naprej. Ko je bilo že toliko bendov in nam je to že malo dojadil, smo pa začeli tudi z skvotiranjem prostorov, ker smo hoteli imeti tudi mi en prostor v Kranju. To je bil najprej Klavanca, po Klavnici smo zasedli stari zimski bazen in pa smo svojo energijo več ali manj tam not vlagali. Pa smo pa to razvili v neki kulturni center alternativni urbane kulture. In smo na koncu prirajali tudi za druge, ne samo za punk sceno. V bazenu not smo naredili najprej en manjši plac za koncerte, pa prostor za vaje. Ko smo prostor za vaje naredili, je avtomatsko vsak imel 3 bende. Včasih je bila to kru iz cele Slovenije. Včasih je bilo to tako, da smo bili vsi neko eno pleme, vsak festival smo se srečali. Sicer takrat ni bilo toliko koncertov in folk se še ni naveličal tega. Pa takrat punksi še niso furali vsak svoj klub, tako da so dosti potovali v druge klube. Zdaj, mogoče delam komu krivico, se mi zdi, da v Novem mestu res ni bilo kaj hudo veliko alternativne glasbe, je pa veliko pač izhajalo iz od Braneta Koncilije, ki je bil kar aktivist na tem področju že prej do konca 90-ih, delal koncerte, pisal fanzin in to na periferiji, ne v središču Novega mesta. Poleg tega je nesebično nudil plac za vaje novo nastajajočim bendom, kdorkoli je pravzaprav lahko prišel k njemu navajeno. Jaz sem bil tle organizator koncertov od 82 tam do konc 90-ih. Pol kasneje so že Korkoras prevzeli, so nadaljevali tradicijo organizatorje koncerta. Potem smo se nekaj cajt celo nekako zasedeli porodnišnico zapuščeno, kjer smo pa tudi dobili idejo, da bi začeli pač kakšne koncerte delati, ker se enostavno pač v Novem mestu niti ni na tem področju kaj preveč dogajalo. In pač je bil Margin Attack prvi tak koncert v Romani vasi. Potem so nam tisti gasilsko-mladinski dom nekako zaprli. Potem smo pač najdeli ta nadomestni prostor Leglo pri železniški postaji. Pač vsak je prispeval, kar je mogel, predvsem prosti čas. Smo pa pač te koncerte nekako peljali do 2005, bi rekel. Kako takrat nismo dobili takoj podmladka, ki bi to takoj naprej pelal, so pa kasneje kmalu potem začeli delati koncerte tudi v Sokolcu, v Novem mestu, mislim jih pač še zmeraj. Zdaj pa trenutno v Gorici
ni nekih skvotov več. Ne. Jebega, mi smo tukaj v reci skvoterji, ker še vedno skvote smo brezplaca, da smeče v voz, da spajte, nekaj se salimo. Kam se gremo polje? Kaj namen pila smo na Žive, pač mogo noter, ker se policija zapira vrata in pač se nas spira medijev noter. Razmere v tako imenovani avtonomni coni Molotov se še vedno niso umirile. Kot smo poročali že minuli teden, gre za zapuščeno stavbo, v kateri že od januarja s tiho privolitvijo lastnika, to so Slovenske železnice, biva več ljudi. Ker naj bi bil objekt neprimeren za bivanje, so Slovenske železnice prejšnji četrtek na Kurilniško ulico poslale delavce z gradbenimi stroji. In se je že začeli iskati potem nov plac, to je bila Galicija v Prulah, kjer je bila pa spet bolj stanovanjska hiša. Ni dolgo trajalo, koliko 1-3 mesece. V bistvu v tistem času smo bili že toliko pod nadzorom policije, da v bistvu nismo mogli več narediti nič. Ja, v bistvu kamorkoli bi šel, bi te najdel. V tem času smo potem nehali smo skvotirati, ker smo bili enostavno tudi vsi utrujeni, izčrpani, volja nam je dol padla. Dotlej je bila bajta, Tlej zdaj konec verande. Gremo v kuhno. Zdaj moramo iti gor po štingah. Tole not. Simona, kaj skuhala. Tlej še skozi kuhna. Zdaj gremo pogledat, če benčkila, kaj pripravljajo. Not. Sam tle not je pa preveč šave. Ven se je naštimal, tako da tamle je za jest, tamle je za pit, tle gor, gremo poj, lahko greš na vrh prespat, to je to. Se vidimo. Ker to je edina stvar, ki je ostala za nam, kjerkoli smo bili, kjerkoli se je kaj delali, da v bistvu lahko prideš, tole pogledaš, rečeš, aha, to so pa te dribci naredili KDR-ov v železankih. Za nam drugega ni, to je pa to. Škoda, da je sam to. Punk izkazuje nek tudi politični aktivizem, mislim, da je bil še veliko bolj prisoten v tako imenovanem crustcoru, kjer so bile dejansko pač nekako tudi agende, politična aktivnost, ekologija, zavzemanje za mir, recimo. Pač se mi zdi, da precej politično aktivno je bilo to. Ni pa to nujno, jasno pač. Mislim, pač punk je tako nastal kot neka kontrakultura in to mora biti. Pač čim nima neke politične note, pol se vse zgubi. Pol ni več to punk, je samo rock and roll. S tem, ko
nekaj spišeš in poskušaš deliti z drugimi, da je nek učinek in po svoje tudi neka zame skoraj dolžnost, mislim, da nisi tiho, oziroma da nekaj interveniraš v prostoru, v javnosti. Lahko se menja obleka, lahko se menja ene stvari, ampak notri srce, duša ostane taka. In če ta duša in srce verjame v to, da preko te glasbe jaz lahko nekomu, samo enemu, če bom spremenila malo poglede ali pa mu pomagala, da bo raziskoval naprej in da bo lepše in boljše živel, da bo bolj zadovoljen, zakaj pa ne? Mislim, da je to ful močno orodje. Mislim, da ta politična usmerjenost v Sloveniji ni bila nikdar toliko prisotna, kot je recimo v tujini. Ja, zgleda, da so časi demonstracij so mimo, kakšnih mega protestov. Vsi smo očitno nezadovoljni s tem, kar se dogaja. Mogoče sem pogrešal vedno bolj kakšno direktno akcijo, tako kot ima tujina. V stilu Animal Liberation Front, Hunt Saboteurs. Punk scena, ki je bolj politično orientirana, dela tudi marsikaj drugega, ne sem glasbo. Dela na velikih drugih projektih, od Food Not Bombs, Reclaim the Streets, Animal Liberation Front in podobno. Se mi zdi pa, da danes edino, kar prihaja do tega, da se mogoče politično narobe razume, enači se za radikalno politiko. Ne jemlje se v smislu vsakdanjega življenja, tako da pač kar počneš, v bistvu gojiš neke vrednote, načela, prepričanja. Lahko si ti punk rock, pa igraš okoli za nek denar, nisi pa nič aktiven, nič te ne zanima, nič te ne briga ta svet. Če jaz imam možnost neko sporočilo dati ven, zakaj ne bi te dve stvari povezala? Lahko si pa pač enostavno to vidiš kot en smisel življenja, oziroma kot en način življenja, da predstavlja teh par tvojih osnovnih principov, ki punk predstavlja in je to tvoje mišljenje in pol se temu jameš in tako živiš tudi dalje in naprej in potem zdaj ali hodiš na koncerte ali ne. Moj takratni band Amanda Shell, da nismo niti pomislili, da bi se prijavili naprimer za Novi rok. Z preprosto razloga, ker sem mislil, da nam lahko kakšna komisija ocenjuje. Ker gremo, to je srce banalno, zdaj tako slišati v teh cajtih in tako sem nek statement, ker mislim nisi hotel to sodelovati v takem tipu. Kako ti deluješ, poskušaš organizirati zadeve bolj pomembno in kot pa same neke fraze v tekstih. To je prav ta način delovanja, tisto, kar je politično dejansko. Tudi jaz se ne predstavljam delati neke ali bende ali biti v bendih, ki enostavno pač nima nič zapovedati ali pač niso kritični. Se mi zdi, da pol je samo še en produkt za konzumirati, ker punk vedno bolj postaja. Če je bend, ki ima dobre tekste pa slabo muziko, to tisto ploščo poslušaš, enkrat prebereš tekste pa jo odložiš. Če ima dobro muziko pa slabe tekste, tisto pač poslušaš. Če pa ima dobro muziko pa dobre tekste, to pa te itak zmaga. Zapa. Eni demonstrirajo, drugi pišejo taka besedila, tretji vplivajo na lokalno oblast, ampak vseeno oni, ki se soočajo z raznimi prostorskimi težavami pa z večjo avtonomijo današnjih prostorov, se morajo ukvarjati s politiko. Ampak zdaj, kako s politiko ukvarjali, itak je to antipolitika. Tako da v Kranju smo tudi kandidirali enkrat, dvakrat za župana z Andražem Šulcem, pa dvakrat za svetnika. Politika istočasno izkorišča te prostore za svoje potrebe
mi poskušamo izkoriščati politiko, političarje, pa nam gre to bolj švoh, oni nas bolj obvladajo. Human host body. Via ofenziva. Mozak. Hell Patrol. Lichfist. Final approach. Volk in 7 kozliček. Baka Jaro. Kurkuras. Padke civilizacije. VVZ. Tako, kot se je razvijala država, v bistvu bi lahko rekla, da se je tako tudi naše politično udejstvovanje. Takrat recimo smo imeli probleme z naciskini in naprimer prva stvar je bila ustanovitev militantne frakcije Antifašistična akcija. Potem iz tega se je razvil Rafal. Rafal je nastal v Cukrarni 99. Rafal je najprej organiziral koncerte v Galihali, potem, ko smo zaskvotali Molotov, pa smo tudi dobili v bistvu svojo koncertno dvorano tam in potem smo vse koncerte prirajali tam. Ko se je skvotiranje končalo, pa se je posvetil samo koncertni dejavnosti, medtem ko je preostali del kolektiva, ki je bil politično aktiven, ustanovil A-Infoshop. Jasno smo se takrat že priključili ekipi Gromke na Metelkovi in smo potem tam nadaljevali s koncerti. Rafal je pa seveda takrat izgubil svojo neodvisnost in je postal samo en delček raznolikega Gromkega programa. Mi smo prevzeli klub približno leta 2004. Tu so bila 3 leta, ko smo tle prihajali kot obiskovalci. Potem valjda pomoč na šanki, pucanje drugi dan. Smo nekako prišli bolj v stik s temi klubovci, ki so bili starejši od nas kar precej. Tiskaj je bila še ta stara generacija, ki je tu vodila. V 2006 je bilo tisto prelomno leto, ki smo se prav odločili, da oni nam prepestijo vse in ne delamo sami, kot vemo in znamo. Mi se tukaj trudimo, da imamo veliko ponudb, ko se tiče teh bendov, ampak gledam tudi, da v bistvu ni dosti folka, ki posluša ta glas. Tu smo mi ta ekipa, ki furamo klub, smo večinoma v tih glasbenih zvrsti, tako da si ga včasih privoščimo, pravimo pa tudi veliko narediti za vse druge, da prije tu pa malo mešano za vse. Ja, prvi koncert, ki sva ga organizirala skupaj, je bil 2004, tle v stari šoli. Ne vem, kar naenkrat se nam je zazdelo, da bi bilo fajn nekaj početi. Zmeri smo se furali nekam drugam na koncerte. Tle je bil plec, mladinsko društvo ŠUS je obstajalo, pa smo pa tako se učili iz napak, več ali manj. Lepo, tisti prvi koncerti so bili res zakon. Prav res fajn smo se imeli. Dokler je bilo, pole so nam pa vzeli plec, so zaprli, ker kao stvar ni več primerna za javne prireditve zaradi varnosti, ki je res dotrajano neka posluha, da bi skupnimi močmi poštimali. Zadeva pa ni bilo, ne. Najlepše nas je bilo ven fukant, zaplombirati vrata in konc. Zdaj smo brez prostora. Alternative ni nobena druga, tako da zdaj v Komni scene ni. Hvala občina. Hvala, res. Začel sem, pač je bilo to nek spontan začetek. Začel sem v Koperu, pač prvo sem bil nekaj časa, sem delal koncerte v Šoto klubu, pol smo tam konec 2005 smo začeli smo postali aktivni tudi v mladinskem centru v Koperu. Enkrat, ko sem začel pač delati koncerte skupaj z ekipo in pol, ko smo šli pač narazen z KPHC, so jaz in punca naredili ta kolektiv Panda Banda. Mi nismo omejeni samo na Koper, ampak delamo koncerte tudi vseh toliko v Ljubljani, delali smo tudi koncerte v Pivki. Pač, kar nekaj začneš delati koncerte in enostavno jih ne moreš nekaj delati. Vedno ti folk piše, vedno več kolegov imaš, vedno več nekih prilik, ki jih nočeš zgubiti, ki hočeš pač pomagati kolegom ali hočeš pač biti prisoten del tega. Se mi zdi, da to je ena stvar, zakaj ne morem biti ven iz tega in zakaj sem še vedno tle.
In zato se mi zdi tudi ful pomembno delati takšne koncerte, ker pač vidim, ko je name pač vplival punk, oziroma pač alternativna glasba in mislim, da to ful pomembno, da vpliva tudi na ostale. No. V novem mileniumu, tako bi rekel, folk klubo se pozaprlo, ni več tega, kar je bilo enkrat. Inšpekcija je ratala, nadzor je ratal. To lih ne spada v neki punk kontekst, se mi ne zdi. Ne smemo se zadrževati, bendi ne smejo vaditi, sestankov ne smemo imeti, skratka, lahko samo skladiščimo. Veliki problem je nastal z uvedbo tistega blesavega zakona o profesionalnih redarjih v klubu. Ne? In dejansko, če ti delaš brez nekše podpore, pa če ti nemaš ene kritične mase folka, ki boš znal, ker tudi na najmanjši koncert bo, da ti prišlo vsaj 30-40 ljudi, si dejansko primorani vsaki koncert delati, na vsakem koncertu špila en, pod narekovaje, večji bend, ne? In si ne moreš privoščiti, ker bi naredil koncert 3 totalno malih bendov, recimo, ki še sploh ne so špilali ali pa imajo po 3-4 koncerte za sabo, ker nikda ne veš, koliko folka bo prišlo in ti prije 15 ljudi in ti se v minusi že v štarti si v minusi preko bilo kaj narediš. Ja, to mi je bilo zmeri blesavo, ne, da se moraš, mislim, ne vem, furaš neko sceno in če jo hočeš furati in sfurati, se moraš obnašati po nekih ekonomskih načeljah. Ne. To mi je bilo skrihano totalno, drugače pa ni šlo. Vse financiramo sami, brez kakršnih koli javnih sredstev. In mislim, da je to začelo ratovati vse teže in teže. No, v eni točki ima že malo poln kufer, da non-stop minuse plačuješ iz lastnega žepa in da v bistvu hodiš v službo in potem, ko delaš koncerte, plačaš minus. Ne. Mislim, jaz ne vem, koliko časa lahko DIY preživi. Jaz mislim, da moraš biti, dosti luciden, da se danes še greš nekaj takega. No. Zame je to višek kulture, da se pač nekje na eni vasi ljudje odločijo, da bojo delali koncert in dejansko ne rabijo nobene pomoči in spodbud od države, sem primerno jih pustijo z inšpekcijami, SAZAS-om in drugimi stvarmi. Se mislim, da se je to zgodilo po večini, a pa v večjih slovenskih mestih, ne, da čim se je vpletla kakšna študentska organizacija, je potem to začelo ratovati v tej smeri, da pač se jim je zdelo, da morajo delati koncerte, ne, in da pač je pol prišel v mestu tudi kakšen punk koncert, ni bilo pa to več ničemur podobno pravzaprav. Ne. Ni več tako, kot je bilo enkrat. Lahko pa rečem, da je še vedno nekako dobro, samo je bilo enkrat boljše. No. Mogoče lik zaradi tega, ker je bilo bolj free vse skupaj. Ne. Mogoče lik zaradi tega. Sirup za izkašljevanje. Aktivna propaganda. Toži babe. SS Ninja. UBR. Kripl. Wasserdichte. TNT. Psihoza. Ekrit Sunday. Panic Overdose. Giornata. Scuffy Dogs. Okovi. Po enih 2 letih, ko smo organizirali koncerte, smo si zaželeli festivala. Par bendov na kup, bendi takih, da se jih ne pozna, da se jih mi lahko prvošmo, ker nismo imeli enkrat nobenega denarja. Če je človek pripravljen dati eno tako vstopnino, pa če imaš bende za pametni denar, da si lahko prvošaš, zakaj pa ne, ne? S tem smo pa začeli. Na temu smo še danes v bistvu. Mislim, mi smo vsi hodili na te festivale, že prej, od Snowboard Jama do, ne vem, Flatusa, Monte Paradiso, vse te festivale smo hodili. Mislim, če ne bi hodili, sploh ne bi v tej sceni ostali.
En kup folka lahko spoznaš, ne vem, pridejo razne distribucije, vsega koncev nakupiš si lahko, bankrotiraš lahko, koliko si lahko tam plat, pa CD-ov, pa mejc, pa ne vem, vsega živega, gat kupiš. Včasih so bendi bili celo manj pomembni kot to, da se dobiš na festivalu, da se družiš, da se pogovarjaš. Ne? Recimo na prvem Flatusu je bilo tam enih 1000 folka je prišlo, tudi kar je nenormalno dosta. Ne? Prvi se je zgodil leto 1995 in mislim, da je tudi bil en prvih dvodnevnih open air koncertov, pa tudi prvi takšni večji punk oziroma takšni dejansko bolj ošter festival, ki se dejansko precej žanrsko profiliral. Ne? Večina bendov, ki je bila kaj na tej sceni, je pač pilo tam. Ne? In to je bilo vse tako ful na hitro. Festival je bil junija, verjetno je bila kakšna pijanska štorija, tu bomo naredili. Tako da v enem mesecu smo tiskrat nametali celo slovensko sceno na kup, tle spodaj je bil Veder, totalna pizdarja, ki so se jezili tle zaradi cerkve. In tam je tudi vrsto tako skoraj da v najlepšem spominu. Ja. Ta in to je bilo 2006. In pa poleg smo delali skupaj z Rafalem in Subartem Balkaniku. Tisto je bil tudi res noro dober festival. Mislim, mi smo se skozi vozili na koncerte pa na festivale v tujino. In ampak v eni točki, ki smo začeli delati, več nimaš časa toliko in je bila naša želja, da v bistvu te bende sem potegnemo. Ne. Ampak se mi zdi, da mogoče je bila ta Balkanika tako pred svojim časom narejena, no? Vsaj za slovenske razmere. No? Zdaj ustvarjamo dol na Hrešču in je neškaj in spet so neki tam problemi, najemnine in bla, sam se trudimo, delamo na temu, da bo to scena laufala še naprej. Se mi zdi res, da so bili izjemno pomembni za to druženje, za izmenjavo izkušenj, za žuranje, za enostavno praktično so bile kot družinske vezi. Man in the Shadow, Hell Crawler, SOR, Datura, Gužvov Bajt, Okult, Anaeroba, Akedeja, Šoter, odpisane. Pridigarji. Sej še zmeri neki punkerjev, okoli, to je zihara. Zdaj pa kaj si oni sami mislijo, predstavljajo, če se je koncept razvedenejo. Ja, zihar ni isto, kaj je bilo, to seveda ne more biti. Ne? Bolj povezani smo včasih bili. Ali je to zato, ker smo mlajši bili, pa sem imel več energije tudi, pa še tisto neko voljo, oziroma nisi volje zgubo takrat. Voljo si imel, si mislil, da boš nekaj spremenil. Mislim, da se tudi to z leti spreminja, ne samo, da boš zdaj, ne moreš biti tako takrat, ko si bil star 15 let, veš, pač z leti pride drugačno. Bilo je vsega, ampak ful manj dogajanja, ko ga je zdaj. Kar je recimo zdaj naenkrat
plus pa minus to, ker je toliko dogajanja. Nekaj je toliko dogajanja in dejansko manj folka hodi, folk je ful bolj zbirčen, pa ful bolj se predalčka. Samo na to sceno hodim, samo te pa smo dejansko hodili na vse živo. Ne. Mislim, to ni sam zadeva v Sloveniji, to je vse posod. Ne. Če je poulični punk band, ne pridejo ne hardkorovci, ne ta anarcho-punk scena, ne kras scena in obratno. Vsaka druga generacija pride do tistega zanimanja, ki pač folk če nekaj imet. Ne? Zdaj generacija, ki pride za tisto, ki dela sceno, ponavadi ne rabi niti razmišljati ali pa nič, ki pač scena je narejena, oni pridejo na dogodke in se jim niti ne da pripomoči temi, da bi se kaj izboljšala. Ne? Ampak recimo, ko scena pol upade, ki valjda folk, ki se ne da cel life tega delati, je potem tako, da se pač novi angažirajo in tu naredijo, previdijo primanjkljaj. Ne glede na spremembe in dojemanje novih generacij, vsaka generacija ima neke svoje fore, mislim, da se vseh neka energija stalno obnavlja. Vsak mlajši poskuša se nekako izraziti, kot je temu rekel. Tudi če polkašnemu starejšemu ni všeč, mislim, da ne dela prav, da ne sploh ne slediš pravi liniji, bla bla. Mislim, da se pokaže. Žanr je najboljši takrat, ko se še formira. Zato, ker te vsaki band nekaj novega doprinese v žanr. Ne. Ko pa se žanr enkrat formira, te pa je to ponavljanje istega. Ne. Imaš zdaj milijon krast bendov, ki vsi zvenijo, ampak čist isto. No. Enako zvenijo, enako izgledajo, enake tekste imajo, mislim. Zdaj, makar ne bi zdaj tu javno, ne bi zaradi isto, kak nekši stari deti, da smo mi bili mladi, te je bilo cool, zdaj pa vi mladi nemate pojma, ker to je bedarija. Ne. Mislim, pač še vedno se, v vsakem primeru se še vedno najde en kup dobrih bendov, ne, pa en kup slabih, tako kak je vedno bilo. Všeč mi je absolutno to, kar se ogromno godi. Dejansko obveščenost je tudi zaradi pač vseh tih sodobnih načinov komuniciranja, si pač obveščen, dejansko veš za vsako lukjo, kaj se dogaja v Sloveniji, aj boga mi je širen. Problem te, mora biti punk scene, to, da punk scena laufa prek kablov, a veš. Odkar je prišel Facebook in MySpace, vse te možne strani, da folk ful ne hodi na koncerte. Boš naredil punk koncert, bojo isto prišli, če lahko temu tako rečem, ko je stari parci. Ajde, se bo 15-20 ljudi, a ne. Mularije pa ni, a ne. Ful folka je da ne se ta koncert sem poslušal, pa gledal videote na YouTubeu, pa lahko da najboljši koncert na koncu. Ker dejansko so odih taki, ki folk reče, da ne pride, pa pol the best. Pozivam tiste, ki hodijo pa na koncerte, da pridejo in da dajo tistih 5 evrov. Zato, ker band mora en kupenih 1000 evrov dati, zato da si kupi opremo, da si kupi stvari, da ima za benzin. In folk začne hoditi na koncerte. Odkadar sem jaz v tej sceni, se mi zdi, da je bil ful napredek. Res. In glede na razvoj same scene, placov,
ful nekih organizatorjev, bendov je nastalo v zadnjih 15 letih, tako da Kaj bi spremenil? Spremenil bi samo to, da bi se čim več dobivali in da bi spet na nek način scena postala še bolj politična in družbeno aktivna. In del scene, manjši del scene je aktiven in poskuša spremenjati zadeve. Mene je ta underground scena držala, me drži še vedno živega po koncu. Ne? In to prav, evo, zahvaljujoč sceni sami. Ne? Pa ne glede na to, a živiš v Sloveniji ali živiš v Južni Ameriki, pač to je vse skupaj, ena scena. Ena punk pesma ne bo spremenila sveta, ampak ti lahko naštejem par pesmi, ki spremenilo mene.